Pred lokacijo Rdeči križ Drska je bila pač želja, da bi posvetili neko obletnico Rdečega križa in obenem tudi v snegu skiparili, oblikovali ustanovitelja Henri Dunoja. V glavnem gojenci oziroma zaposleni v Rdečem križu so nam pomagali. 4-5 ur so na kup metal sneg, ne samo za ta kip, ampak tudi za Prešerna pa Julijo, ker to nekako sovpada, tudi na vabilu je, glede na proslave je prikazano tako. No, potem smo pa midva z gospodom Rudijem Škofom pač oblikovala te figure. Zdaj figure oblikovanje tudi tam ene 3-4 ure traja, ne, vsak posamezno figuro. S tem, da bo verjetno največji problem, da se ohrani struktura snega oziroma trdota do srede zvečer te proslave. Pozdravljeni prijatelji modre police in ljubitelji slovenske kulture. Vsi, ki dobro v srcu mislimo. Takoj vas vabim k sodelovanju. Zapeli bomo zdravljico, prvo in sedmo kitico. Prijatli obrodile so trte vice nam samo. Nam ožilo žile, srce razjasnimo po. In dobil se skrbi po trdi prsi komori. In dobil se skrbi po trdi prsi. Smo se zbrali s Prešernom pri kamniti mizi. Še pred dvema tednoma je zimska scena s snežnimi kipi ponosno stala. Danes pa... Vidimo, kako je. Hvala Rudiju Škofu, ki se je trudil in trudil, a narava je pokazala svojo moč. Bomo pa zato Prešerna in Julijo občudovali na slika in obudili spomin najn z verzi. Najprej pa prosim Ano Smolič za njeno razmišljanje o praznovanju slovenskega kulturnega praznika
edinstvenega na svetu. Ljubitelj in kulture sploh, ki se izraža tudi v medsebojnih odnosih, sočutju in humanosti, kar je za tale humanitarni center posredna dejavnost in poslanstvo. Zato današnja počastitev kulturnega praznika lepo sodi prav sem in h Kamniti mizi, ki skozi umetnost upodablja naše mesto in preteklost. Leta 1947 so že podelili prve Prešernove nagrade. V novi naši Sloveniji pa je postal kulturni praznik, državni praznik. Veseli smo vašega obiska. Vsi, ki ste bili že kdaj tukaj, veste, da to ni prireditev, ki bi bila naprej pripravljena po strogem scenariju, ampak je predvsem sproščeno, prešerno druženje. Program so ustvarjamo vsi z recitacijami vam ljubih slovenskih poetov ali z lastnimi verzi oziroma prozo. France Prešeren, magistrale. Poet, tvoj nov slovencem venec vije, ran moji bo spomin in tvoje hvale. Iz srca svoje so kali pognale, mokro cvetoče, rosce poezije. Iz krajev niso, ki v njih sonce sije. Cel čas oblagih sapic pogrešvale, obdajale so utrujene iz skale, viharje v jeznih, mrzle domačije. Izdihljaji, solze so jih redile. In moč so dale rasti neveselo, v temnih so zatirale jih sile. Lej, torej je bledo njih cvetje velo, in iz očiti pošli žarke mile, in gnale bodo nov cvet bolj veselo. Znano pod oknico je Prešeren zložil 1843. Sam se je izrazil v njej, da bi utegnila ugajati kmečkim fantom. Ampak upam, da bo tudi nam, zjo poznamo, pod oknom, prosim Marijo spet, in pa naš celi zbor, prvo in drugo kitico. Prosim. U nas je kladno bije, trudne pozne ure živ, redne znane, sačne rane, meni ispati ne pusti, redne znane, sačne rane, meni istega leta, torej 1843, se je Prešernu rodila hčerka Ernestina, ki jo imel z Ano Jelovškovo. In takrat je nastala pesem Nezakonska mati. Fran Levstik jo je imenoval eno najlepših na svetu. Aktualna vseh časi. Prosim, pani Koprinci. Kaj pa je tebe treba bilo, dete ljubo, dete lepo, meni, mladi deklici, neporočeni materi. Očo so kleli, tepli me, mati nad mano jokali se. Bliža se železna cesta, nje se ljubca veselim, iz Ljubljane v druga mesta, kakor tiček poletim. Ak je blizu tista cesta, moraš zet me, ljubček moj, da pogledat druga mesta, bom peljala se s teboj. Sam se po železni cesti vozil bom od nas do nas, drugo ljubco v vsakem mestu imel bom za kratek čas. Ceste tebi ne zapiram, ne na Dunaj grade strz, ti pa mene pusti zmira, pet imam boljših na to prst. Dve kranice ste košate, so prijazne štajerke, trst, dekletama bogate Dunaj zalo oblečene. Smo poštene me kranice,
vsak sleparček ni za nas. Mi pa hočemo biti zajnice, ljubce, ne za kratek čas. Resnica, ti zvita gospa, ti dama, opotekajoča se po obodu sveta. Prideš in mi ponudiš kozarec duha, a se skriješ pod najmanjšo kapljo lepote, vsega skrivnostno nedoumljivega. Resnica, tako se prikazuješ, da dvomim do dna. Vsaka gotovost je vedno dvomljiva. Resnica, kaj ko bi za mojo vero pokazala košček srca? Jokam, čakam iz dneva v dan. Prijatelja iščem, a za manj. Postal sem starec sivih las in utrujena roka v naročju počiva. V starem oguljenem sukniču prijateljeva slika se skriva. A vse je za manj. Tebe, prijatelj, čakam iz dneva v dan. Mica Mošič, drugi dom. Pred leti pomlad v meni je odcvetela. Kot ptica v gaju iskala sem tisti kraj, kjer na novo korenine poženem, kjer se ustalim, si dom zgradim, poiščem ljubezen svojega življenja, da rod pomnožim. Naneslo je tako, da v lepoto pomladi sem se podala. Tam bil je on, ki vse to mi je obljubljal, me prevzel. Sva skupno pot iskala, novo mesto za drugi dom izbrala. Črki to sta dve, ki ga svet gor drži. Upam jaz, upaš ti, upamo vsi. Upamo v ljubezen, človeka, poštenost, v lepši dan, v modrost. O Janezu Trdini. Bil resen mož je, ves kosmat, bradat, se s šalom vedno je tesno vijal vrat. Na glavo si poveznil je klobuk širok, odev se splaščen, da bi kdo ne videl rok. Bil zaljubljen te dolenske griče, prehodil tudi najbolj skrite jestezice. Poznal prav vse vasije suhokranjske, pa šentjernejske in seveda podgorjanske. Izobmočnega združenja Škofja Loka, no. Zdaj, da se mi bo majčken tole že omrzno, pa ne vem, kako mi bo ratal. Tole sem namenila prostovoljkam, tistim, ki imajo cajt. No, vam tole govorim, ki imate še cajt, da ga drug budate, ki še v polanščin, v narečju. Ka imate še cajt, da ga drugmu date, ka še niste čist trde notu src, notu duš. Ja, vam tole govorim, ka še imate srce zraven vseh ta drugih organov od vsem. Še niste čist sorove pa brez čuta do soledi. Niste še taki, kad je tista morostrska oblast goruje blan. Hvala lepa pri tej prisrčni deklini.